Želja v življenju. Največja želja v življenju. Že jaz povedla, kaj mora reči. Tako če ne bodo tako rekel, bom tepla potem. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself and go on one more time. See me for me. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja, ljudeki? Danes je malo drugačni vlog, ni takega, kot ste navajeni, ker pravi vlog, takega, ko pač radi gledate, je bil naložen 3 dni nazaj, mislim, da je 1, 2, jo, 3 dni nazaj, tako, če še ga nisi pogledal, smukni nazaj, poglej si vlogec in zdaj pa odgovarjama na vprašanja. Kaka vprašanja pa, ko ste nama zastavili na Instagramu? Vem, da veliko krat sprašujete, ja, kaj če pa nimam Instagrama, kak ne pol gledam tvojne storije, pa to, ja, potem takem, če nimaš Instagrama, ne moreš, ne? Ja, si ga moraš narediti. Ja, si ga moraš narediti. Tak da, tu nimaš izbire, zdaj, če še pa premali za Instagram, pa si sposodil atja pa mame, pa lahko tam spremljaš, naj, če želiš. Ludiki, še preko pa začnemo z videom, pa vam moram pojaviti, da toti video je sponzoriran strani World of Warships. Gremo se streljati. Je svetovna taktična igrica, ko lahko igraš z bojnimi ladjami. Pluješ po morju, lahko igraš z drugimi igralcami prek interneta. Kaj to pomeni? Lahko zbereš ekipo, špila z svojimi prijateljami in rasturaš, vladaš po morju. Se lahko igrate z 400 različnimi ladjami. Kamejte, kuku ladje, to? Pa kake mape so, poglejte si. Mape so gromozanske, lepa grafika, taka ko more biti. Če imaš rad take vojne igrice, pol ti priporočam, tota igrica je za tebe, tako iz downloada. Čak pa zdownloadaš toto igrico. Link je v opisu videa. Klikneš, zdownloadaš, pa to še ni vse. Ko klikneš kiki v link, dobiš vrednostni paket za 25 evrov. Ampak velja samo za tiste, ki se prvič registrirate. Kaj pa vsebuje tudi vrednostni paket za 25 evrov? 200 dublomov, če ne veš, kaj je to, idi zdownloadaj. 2,5 milijona denarja. Kaj vete, kaj vse si lahko kupiš s totem narom? Pa dobiš kar dve najboljše ladje v igrci in 7-dnevni premium račun. Ludiki, če se ti pa za to ni nas plača, pa pa ne vem, kak ti ne pomagam. Na zdravje! Link imaš v opisi, klikni, zdownloadaj, pa gremo špilat! Woohoo! Tak, zdaj pa, ko ste naj spraševali? Ajde, prvo vprašanje. Kdaj bo nova pesem? Kdaj bo nova pesem? Naši banger, najjači v Sloveniji, prije zelo kmalo... Prije zelo kmalo ven. Točnega datuma, še vam ne moramo povedati, zaradi tega, ker niti še nismo začeli snemati videospota, muziko imamo. Muziko že imamo posneti, sam pač videospot. Videospot je treba posneti, da lahko pol mi to naložimo gor na internet, ne, da bote lahko gledali, kak mi fleksamo. Se še pa rihtajo zaenkrat lokacija, uno, tisto, levo, desno, ki se bo ta v procesi je, kak bi temo rekel. Naslednjo vprašanje je bilo... Slikam se! Naslednjo vprašanje! Zakaj ne snemate tako pogosto? Glave! Ja, povej in ti. Povej, zakaj ne na tako pogosto snemamo. Glave! Ludiki! Ker pač smo imeli ene par stvari, nam je prišlo mes, pa ni bilo toliko časa, pa energije, pa volje. Vse smo rekli, že zdaj bomo vsakič nekaj vmes prije. Zdaj je res bilo malo bolj tak, ampak smo rekli, nazaj smo, začeli bomo streamati, začeli bomo vlogirati na polno. Pa ogromno ste spraševali glede Saninga OnlyFansa, Ludiki! Ali te ni sram, Sanja, da imaš OnlyFans? Veš kaj, Kiki, ti nekaj povem? Ja. Bo te verjeli. Ni me sram. Oh. Če bi me bilo, pol ga verjetno, da je imela. Bi si kdaj naredila kakvi piercing? Ja, bi imela. V nosi bi imela isto pikico, ampak ti sem se to ni lepo in pol ja rekel, da ne. Zdaj, nisem rekel tega, da ne bi ni lepo. Si rekel. Da ti ni lepo, tule not bi ga imela, tisto pikica bi si dala delati. No, gledam, Sanja bi si, jaz si ne bi, no. Tule bi ti dala, jaz bi mu dala tisti ringlic, tule v nos, da bi bil kukala. Ne, nisi ne za tako, sam pa za tatuje, bi bil pa celko tatoviran, to pa ja. To je stoj. Interesting vprašanje, ali bo ta kdaj posnela PH video? Pač ja bi ga, valjda, če bi pap dosti plačal samo njena, tak da zaenkrat smo na OnlyFans. PH video. Sanja je pa isti. Zakaj Lukas ni v vrtcu?
Tam tararam, zato ker ni. De, vse gre, vse gre, vse gre. Zdaj, jeseni gre v vrtec, pač septembra. Prvo leto mu ni bilo treba iti v vrtec, a če smo oba dva doma, pa okay. Delamo content prvo od doma. Prvo leto sigurno ni šel vrtec, zaradi tega, ker te je porodniška. No, pač mislim, veš, mislim, pol, ko je po enem leti in zdaj pa drugo gre pol. Ja, zdaj smo ja. Enkrat ga bomo zdaj dala, zaradi tega, ker pač... Brateca, pogreša, ja, ne? On pogreša Lijama, pa malo ga treba vzgojiti, se vete, kako so ti mali otroci, ne? Da gre med ljudstvo, da nja misli, da nja misli, da je sam kralj. Ja, da gre med civiliziran svet, da se nauči malo manir, pa to. Se ta mala dva razumeta med sabo. Kaj boš rekla Sanja? Se ali ne? Seveda se, tako pa minžeri. Točno tak, tako mačka pa pesek pa ne, miška se, pa se, mačka. Se razumeta. Zdaj, ko je Lijam večji, se dansko boljše razumeta, ker preko je bil manjši, se pač sta bila jedna druga ljubosumna, zdaj še pa pač samo to manjši ljubosumna. Da Lijam že skrbi za njega, pa pazi na njega. Malja, malja pa ker poredni, malja pa bolj ja. Taki, pa toko bunkica jezna in kar hotišk. Bunkica. Tukaj se je bolj patio Lijam. Mamici, okej, okay, okej. Okay. Sanja, zravno kuha, te pa moram jaz zelo odgovarjati. Vprašanje, kdaj bo ta spet posnela kaki airsoft video? Ja, da vam takle zelo na hitro povem, meni je ena kamera crknala gor na puški, ko je pač scope cam in zdaj si moram novo kupiti. Bo kar zlaži se še naprej, bolj pa je srstnica povedla. Dejansko, zakaj ni bilo airsoft video? Zato, ker Kiki ni hodil na airsoft, zaradi tega, ker ga je zeblo in pač ni bilo poletja. To tudi, ja, samo, zdaj, ko sem pa probal snimati, mi pa kamera crkuje, ja, ne dela. Ja, vse sem ti rekel, vse sem ti rekel. Sanja, ko zaslužiš še kaki dinarček od Offvoja, prosim kamero nabavi, ne? Poslušajte. Ja. Delite video na vse prijatelje pa prijatelice, da bom kaki dinarček dobil od videa, pa bom pol lahko si kamero kupo, ne? Pa pištolico ima novo, Pinky. Naslednje vprašanje, se bova mi pa kjera poročila? Če vi gledate Instagram storije Sanjine, ja sem jo zaročil, ja, zaročil z... Zaročil, ja, sva se zaročila. Kiki je vzel rožico, pa je naredil mi ven prstan, pa mi je dal na ja. Rokico. Tako to tudi vela, recimo. Ja, ja, to je recimo, to. Recimo. Officially we are engaged. Samo ti pa imaš? Posušila se, pa je back vargla. Ne, te moram še enkrat. Vsaki dan do konca... Ja, ljudi, ki bomo... Ne, vsaki dan do konca najenega življenja mi moš narediti prstami. Vsaki dan, ja. Holy shit, kaj bi polko bo snake? Dajte mi pišite v komentarje, na kak način bi jo jaz zaprosil. Hidro. Šš, ne pojad, Sani. Tak. Stula. This is just my ghost. Kaj je tvoja največja želja v življenju? Kaj je tvoja največja želja v življenju? Že jaz povedla, kaj mora reči. Tako da, če ne bodo tako rekel. Nam teplo potem. To je tako Jim Carrey v tem filmi, ko se ni mogo zlagati. Da bi jaz bil najbolj srčnejši fant na svetu. Drugače narodiša, da mora reči, da njegova največja želja je, da bi bila jaz do konca življenja srečna. Seveda, da bi moja draga bila najbolj srečna punca na celem svetu. Pa si? Ja, ne še. Če bom. Bomo uresničili, bomo uresničili ljudiki. Da bom jaz najsrečnejša punca na svetu. Kdaj? Ko se bodo šli subscribe na moj OnlyFans. Subscribe, Sančuda! Sančo spet kuha tam pa nekaj jezrano. V glavnem vprašanje je, Sanja, zakaj si toliko shujšala? Zdaj pa odgovori na vprašanje. To si shujšala, ker ne, se vidi, si shujšala, ne? Tudi ne, na kameri izgledam ful široka. Daj, to je preč gore kože. Stani se samo. Jaz si navajena tako pokazati. Ni bušeka. Zakaj sem shujšala, ne vem, ker... Pač da vam iskreno povem, probably zaradi tega, ker takrat, ko sem si jaz OnlyFans odprla, sem se ful živcirala glede tega. Nič. Če vam poveja, da je htela biti lepa za OnlyFans, da bo lepše slike ja. In pač zaradi tega shujšala. So? Mislim, da so. Ja, ne vem. To so lepša, povedati, to morate pa zdaj vi preveriti. No, ampak ja, gledajma ja. Ofo je bil kriv. Ja. Tu moram gledati. Ofo je bil kriv. Taj, ljudi, hvala, da ste gledali današnji vlogec. Upam, da ste uživali in zadovoljni, da ste zadovoljni z odgovorami. Obvezno, ljudi, ne mi pozabiti zdonulat World of Warships. Link imate v opisu. Fajn se mejte, bolko se smete in vidimo se na naslednjem vlogi. Do takrat pa. Kiki, family, vas morat. Ajde, čau! So now that I found what I was looking for, I'm shining.